Pozdravljeni! Pred sobotnimi kvalifikacijami je prav, da si ogledamo, kaj se je zgodilo na progi v petek. Prispevek kot običajno pričenjamo z tehničnimi novostmi, ki so jih ekipe pripravile za veliko nagrado Francije. Kot sem že malce omenil v predhodnih prispevkih, tu temperature izjemno visoke, zato bomo lahko videli, malo da ne pri vseh ekipah, da bodo povečali tiste hladilne reže in verjetno dodali še kakšno novo. To smo že začeli videti pri različnih ekipah. Ampak to je po svoje pričakovano, kar nas bolj zanima, so tiste aerodinamične spremembe, ki prinesejo nekaj k sami hitrosti bolida. In tudi tu bomo napravili nek krajši izbor tistih najbolj zanimivih rešitev. Najprej McLaren in njihov NCL36, kjer lahko vidimo nov prednji rob samega dna, in pri McLarenu so seveda popravili tudi obliko bočnih struktur ter pokrova pogonskega sklopa. V prvem prostem treningu smo lahko opazili, kako so pri McLarenu sicer preverjali, ali so njihove domneve, ki izhajajo iz vetrovnika, pravilne, seveda z uporabo kontrastne barve. A verjetno marsikoga zanima, kaj so novega pripeljali pri skuderiji Ferrari. Gre za večje število manjših sprememb, ampak tista najbolj vidna in verjetno tudi najbolj učinkovita se dotika samega vhodnega roba dna. Vidimo na zunanji strani, da so v bistvu zmanjšali višino Venturijeve cevi oziroma vhoda v Venturijev cev na seveda zunanji strani. Vidimo lahko iz različnih zornih kotov, zakaj v bistvu gre. In to lahko pomeni le nekaj, da so tudi na samem dnu, kot so tudi poročali v sporočilu FIA, pri Ferrariju spremenili marsikaj. Sicer teh fotografij nimamo na razpolago, kajti kar se je spremenilo, se nahaja pod samim podijem. Tu bi rad dodal še neko malenkost. Na Ferrariju številka 55, Carlosa Sainza mlajšega, so že sedaj v petek vgradili dve novi komponenti pogonskega sklopa. Govorimo o kontrolni elektroniki in seveda bateriji. Carlos Sainz mlajši je prešel prvič tisto mejo dovoljenega, kar se tiče elementov pogonskega sklopa, in ima že sedaj 10 kazenskih mest. Če ste spremljali predhodne prispevke, ste verjetno slišali, da pričakujemo na tem bolidu kar novo pošiljko vseh elementov, zato lahko pričakujemo, da bo v soboto Carlos Sainz mlajši imel več menjav in da bo dirko za veliko nagrado Francije začel iz samega dna. Mnogo je bilo govora o spremembah pri tovarniški ekipi Mercedes. Verjetno najbolj vidna sprememba na dvojni V13 je rosni konus. Vidimo, da ima dve vertikalni, malce večji reži, namesto tistih dveh manjših horizontalnih. A gre za hladilne reže za udobje voznika. Verjetno marsikdo tudi ni spregledal, da prednji profil aerodinamičnega stabilizatorja ima malce bolj blage zavoje, ampak gre le za malenkostne spremembe. Tudi pri Mercedesu so prijavili manjše popravke na samem dnu in na zavornih košarah. Pri Red Bullu govorimo tudi o manjših spremembah, predvsem na ravnem dnu, ki ga je na prvem prostem treningu testiral Max Verstappen. A kakšnih očitnih novih posodobitev tu ni bilo videti. Gre samo za razvoj tistega, kar so nekako že imeli na razpolago. Poleg tega ne smemo
ekipe Aston Martin. In tu v Franciji ni pripeljala ne vem kakšnih revolucionarnih sprememb, ampak izkoristili so priložnost in Sebastianu Vettlu dali možnost uporabiti prvega izmed svojih dirkal. Tako imenovano zeleno zrno graha, katerega je Sebastian Vettel popeljal po progi, ampak verjeli ali ne, a raje ga vidim v tem zelenem Aston Martinu. Pustimo sedaj tehnični razvoj pri strani in poglejmo, kaj so nam pokazali treningi. Če tako na hitro pogledamo rezultate prvega in predvsem drugega prostega treninga, bi lahko dejali, da tam na vrhu nič novega. Ampak zapomniti si moramo vsaj tisto, kar smo povedali pred nekaj minutami. Carlos Sainz mlajši bo imel najmanj 10 kazenskih mest. Zato ga staviti v prvo vrsto je vse prej kot realno. Na to, če malce pogledamo dejstvo, da je imel Max Verstappen v drugem prostem treningu kar nekaj tehničnih težav, da je odpeljal manj krogov kot oba voznika skuderije Ferrari, bi lahko pomislili, da razlika med Leclercem in Verstappenom bo manjša od tiste, ki smo jo videli predvsem na drugem prostem treningu. Ne trdim, da bosta tako skupaj kot na prvem, ampak malce bližje. Sedaj tudi Max lahko preseneti in seveda postavi najboljši čas, ampak če pogledamo, kje je bil najhitrejši na sami progi, bomo ugotovili, da tretji sektor je tisti, kjer Red Bull ni hiter. Ampak v tretjem sektorju ni ne prvega, ne drugega območja DRS. A to bo bolje prišlo do izraza v zadnjem briefingu, kjer se bomo pogovarjali o tem, kaj lahko pričakujemo na sami dirki. In če lahko nekako z lahkoto predvidimo, da v prvi vrsti bosta Leclerc in Verstappen, ne smemo pozabiti na Pereza, ki zna presenetiti in pravzaprav mi navdušenci ne vemo, kakšen je bil njegov program in koliko goriva je imel v rezervoarju. Torej vidimo res, da tisti štirje najboljši so tam spredaj, s tem, da moramo upoštevati Sainza, ki bo potisnjen nazaj. In kdo bo prvi naslednji? Seveda Mercedesa. Tu na progi smo videli, da dvojni V13 nima več težav s poskakovanjem in seveda z odbijanjem. Zakaj? Ker je asfaltna površina ravna. In čeprav ne Russell, ne Hamilton nista dosegla še Red Bullov in Ferrarijev, sta se jima približala. Je to nekako zahvala razvoju samega bolida ali specifikaciji proge, sicer ne znam tu določiti, ampak po mojem osebnem mnenju enega in drugega. A to konec koncev ni važno, bistveno je, da se pri ekipi z Brackleyja počasi približujejo. Na to bi na četrto mesto postavil po McLarena, vsaj glede na tisto, kar smo videli na prvem in drugem prostem treningu. Treba je pa opomniti nekaj, v preteklosti so me že mnogokrat razočarali. Dobri v petek, na to, ko gre za res, vsaj na kvalifikacijah v soboto, pač bistveno slabši. Tisti, katere pričakujemo na samih kvalifikacijah, so pa domačini in govorim o ekipi Alpine. So se res lahko malce skrivali, pripeljali so nekaj novosti, pa niso pokazali želenih učinkov. Ali pa po drugi strani jih oni niso želeli pokazati. Pri ostalih je treba poudariti, da tudi Pierre Gasly na domači dirki je začel kazati tisto formo, katero nas je malce razvajal v začetku sezone in tudi v preteklosti. Naenkrat zopet z Alfa Taurijem tam spredaj. Videli bomo, ali mu bo uspelo držati to formo na samih kvalifikacijah. Magnussen v prvi deseterici po rezultati drugega prostega treninga, no ja, bilo bi presenečenje, ampak počakajmo, možno je tudi to. Med ostalimi smo videli zopet, da se forma nekako ponavlja, glede na tisto, kar smo videli prej, ampak pri mnogih ekipah v tistem negativnem smislu.
Namreč mnogi izmed vas ste verjetno pričakovali bolide Alfa Romeo F1 Team malček bolj spredaj, ampak v tem trenutku je ta pozicija njihova realna forma. A seveda, kvalifikacije bodo tisti pravi pokazatelj, vsaj kar se tiče hitrosti na krog, ampak mislim, da bomo imeli kar zanimive 3 dele, ker bomo v zadnjem lahko opazovali res boj za najboljše štartno izhodišče. Za danes za prispevek pred kvalifikacijami pa seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.